šport mi daje, ja, kot prvo pač nekaj čist telesnega. Premigam se, potem pa čisto odvisno od športa. Košarka, jaz sem bil zdaj večji del, sicer kot otrok sem treniral rokomet, tako da neko izkušnjo ekipnega športa sem imel, potem sem pa veliko, cirka 10 let v individualnih športih, tako da mi je bil zanimiv ta prehod nazaj v ekipne športe, kako ekipa funkcionira, odvisen si malo od drugih, drugi so odvisni od tebe, je pa tudi neka dinamika, pač vzdušje. Motivira me predvsem to, da uživam v samem gibanju, uživam v vseh športih, karkoli sem se lotil, ajde z izjemo fuzbala, nikoli nisem maral, pa pustimo to. Vsaka košarkarska tekma je drugačna, nasprotnik je drugačen, vzdušje je drugačno, ne, tvoj počutje je drugačen. Sam pač probaš se izboljšati s tekmo v tekmo, kakšen prost met več zadeht. Pride dan, ko pri košarki ne zadaneš nič, žoga uhaja, pride dan pri kjerem okoli športu, pride dan pri kjerikoli stvari v življenju, pač ne gre v sebi nekam poslov. Jaz sem opazil, da v bistvu najboljši treningi, oziroma treningi, ki mi dajo pojo v neki retrospektivi, največ so bili tisti, ki jih spravim takrat, ko sem se najbolj slabo počutil, ko se pač poteram. In potem tudi, ne vem, če na tekmi neka kriza, si rečem, ajde, če sem takrat zdržal, bom pa še zdaj. Pa ne vem, pa nekak gre. Ponosen sem na to, da sem se po poškodbi toliko pobral, da lahko normalno funkcioniram v življenju. Šport mi je pri tem ful pomagal, nekaj fizično, predvsem pa psihično. Pač prva izkušnja, ojoj, šport invalidov, pač to je kup invalidov na kupu, ki se grejo nek šport. Po neki čase vidiš, ok, to je v bistvu kup športnikov, ki so pač spotoma še invalidi. Tako da neka vrnitev in psihično in fizično nazaj v normalno življenje. Tako da mislim, da na to sem lahko kar ponosen, da sem se sestavil.